Že je tukaj Valentin. Danes bom govoril o tem, kako je za spremembe potreben čas. In še posebej bom poudaril primerjavo med dolžino človeškega življenja in tem časovnim obdobjem, ki je potreben za to, da se pride do določenih sprememb. Ko vidimo trenutne razmere na tem svetu, lahko seveda vidimo, da marsikaj ni dobro, da obstajajo določeni škodljivi dejavniki in potem se lahko vprašamo, kaj je vzrok za to. Kaj je pripeljalo do tega, da razmere na svetu trenutno so take, kot jih zaznavamo. Nekaj izmed stvari, ki trenutno obstajajo na tem svetu, je bilo doseženih v zelo kratkem času, v obdobju nekaj mesecev ali let. To so recimo razne arhitekturne manifestacije, kot so recimo stavbe, hiše, mostovi, ceste. So pa tudi določene strukture, ki so bile načrtovane več stoletij ali celo tisočletij nazaj. In to so težje opazne strukture, so sistemi, ki trenutno vladajo temu svetu. Oziroma so to vzvodi moči, preko katerih določene organizacije dosegajo svoje cilje, svojo vizijo in svoje poslanstvo. Ko nek posameznik vidi probleme na tem svetu in želi prispevati k temu, da bi se razmere izboljšale, je odvisno od tega, v kakšnem starostnem obdobju ta človek je, ali je star 20 let, 40 let, 60 let. In potem vsak lahko si reče, glede na povprečno življenjsko dobo človeka, lahko oceni, koliko let bo po vsej verjetnosti še živel. Recimo, jaz sem zdaj trenutno v starosti tam okoli 40 let in povprečna življenjska doba moških, recimo, da je tam okoli 80 let, pa si lahko ocenim, da bom živel še 40 let. In ko izbiram, česa se bom polotil, da bom v mojih 40 letih lahko prispeval čim bolj k izboljšavi razmer na tem svetu, mi lahko ostanejo določene izbire. In tisti, ki na ta način ocenjuje razpoložljivi čas, prvič nikoli ne more vedeti, ali bo posameznik umrl prej zaradi kakšne nesreče, bolezni, ali bo živel dalj časa, kot je ocenil. V osnovi pa lahko vsak posameznik izbira med dvemi stvarmi. In sicer, ali bo nekdo začel graditi nekaj, kar bo možno uresničiti v nekaj letih ali desetletjih.
Torej, ali bo zgradil neko fizično strukturo, neko stavbo, hišo, neko organizacijo, ali pa bo začel graditi nekaj, kar bo lahko obstajalo dalj časa oziroma več rodov. Kajti, če nekdo ustanovi neko organizacijo, recimo neko podjetje, in če ta organizacija nima nekega daljnosežnega cilja, neke zelo daljnosežne vizije, potem bo ta organizacija zelo hitro propadla, ko bo ta oseba, ta ustanovitelj, idejni vodja umrl. In tudi odvisno je, kakšnih aktivnosti se človek poloti. Ali bo enostavno opazoval ta svet in na osnovi njegovega obstoječega razumevanja dojel, interpretiral, kaj so vzroki za probleme, ali bo posameznik tudi delal na sebi, raziskoval svojo notranjost, širil svoje zavedanje, kako deluje njegov lasten misli, čustva, in se zavedal, kako je notranjost vsakega od nas tudi pomembna pri soustvarjanju zunanje realnosti. Oziroma, kako so določeni škodljivi dejavniki na tem svetu prišli v obstoj predvsem zaradi škodljivih, sebičnih interesov določenih posameznikov, ki so te načrte ustvarili. Skratka, lahko smo v strahu pred tem, da bomo umrli, in hitimo glede tega, da bi nekaj naredili na tem svetu. In ne posvečamo pozornosti na našo notranjost, na to, kdo smo, kako mi zaznavamo in interpretiramo zunanjo realnost. In samo nekaj počnemo, nekaj gradimo, zato da bi ustvarili, neko količino denarja ali nekaj fizično otipljivega. Toda, da se zaustavijo določeni škodljivi dejavniki, je potrebno zelo veliko časa. Gre torej za večgeneracijski projekt. Projekt, za katerega bo potrebno več desetletij, stoletij ali celo tisočletij, da se stvari res temeljito izboljšajo. In če nekdo resnično želi temeljito prispevati k izboljšanju tega sveta, se bo moral tega zavedati, da je časovno obdobje enega človeškega življenja premalo za dosego tega cilja. Zato bo tak posameznik zagotovil, da se bo razumevanje vzrokov za razmere na tem svetu neprestano poglabljalo in da bo to znanje, da se bodo ta spoznanja prenašala kvalitetno, zanesljivo v bodoče rodove, da se vzgojijo bodoče generacije, ki bodo nadaljevala z tem delom. Zato priporočam vsakemu predvsem, da dela na sebi, da spreminja svojo notranjost, da deluje na ozaveščanju svojih lastnih miselnih procesov
da se pusti čim več zapuščine v obliki informativnega materiala, kot so spletni dnevniki, videodnevniki, da bodo lahko bodoče generacije se na osnovi tega učile in nadaljevale ta proces, in da se zgradi organizacija, ki bo imela dolgoročno poslanstvo ter temeljni namen radikalnega izboljševanja razmer na svetu. In tudi jaz osebno zato delam na temu, da bo tisto, kar bo rezultat mojih aktivnosti na tem svetu, imelo dolgoročen in daljnosežen vpliv. Pišem spletne dnevnike, spreminjam svojo notranjost in gradim organizacijo, ki bo uresničevala to dolgoročno poslanstvo. In vabim tudi vse druge, ki imajo enak namen izboljševanja razmer na svetu, da tudi stopijo na pot notranje preobrazbe ter da se priključijo naši organizaciji. Na spletu lahko pobrskate po skupini Destiny in Destiny Slovenija, se priključite Facebook skupini z imenom Praktično ustvarjanje raja na zemlji in se pridružite novo nastajajočemu zavodu z imenom Izobilje, torej Zavod Izobilje na spletni strani izobilje.si. Toliko za danes, hvala za posluh in nasvidenje.